Drage dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo pozdravljeni. Sliko smo na igrišču Ivan Gregorič v Dekanih, kjer se bo čez nekaj trenutkov začela tekma drugega kroga druge slovenske nogometne lige. Pa napaka Jurečiča, ali je to lahko priložnost za protinapad Dekanov? Da, pri žogi je zdaj Ščulac, Ščulac v kazenskem prostoru. Dobra poteza Ščulaca in potem Luka Stepančič preko vrat v gostujočo ekipo. Pa spomnim na 10. minuto, ko bi lahko gostitelji prišli do vodstva. No, zdaj je poskus z glavo preko krila. Je to lahko priložnost za zaključni strel? Ščulac, Ščulac in vratnica, prazna so vrata. Trese se sicer mreža, ampak tukaj je bil v prepovedanem položaju Luka Stepančič. Priložnost za Ščulca, Ščulac preigrava, Ščulac strelja. Takoj iz avta za Ščulca, Ščulac v sredino in krasno priložnost. In nekaj prostora zdaj za protinapad Brežic. Seferovič je v kazenskem prostoru, Seferovič in gol! 1-0 v 65. minuti. Strelec zadetka za Brežice pa Omer Seferovič. Požar je švignil zdaj kot blisk po desni strani, podal proti Trojaku. Še enkrat Kožar, Kožar strelja. Še enkrat Terčič pa Perše, Stepaničev. Poskus, prazna so zdaj vrata in izenačenje. Gol za Dekane, strelec zadetka pa številko 9. Aleks Petrovčič in veselje gostiteljev, ki so torej v 83. minuti prišli do izenačenja. 1-1 in obeta se seveda napeta končnica. Jaka Rupnik, lepa podaja v prostor za Peršeta, Matic Perše in mimo vrat. In to je zadnji žvižg Vojka Goričana, 1-1 torej. Oba zadetka smo videli v drugem polčasu, v 65. minuti je za Brežice zadel Seferovič, v 83. minuti pa izenačenje. Aleks Petrovčič je poskrbel za točko Jadranov Dekanov.